Doslej nismo imeli še v ženskem delu našega članstva tako korajžne osebe, da bi se podstopila kandidirati za predsednico naše države. Jaz sem počaščen, da smo lahko gospo Novakovo iztrgali iz kampanje, če tako rečem, zato je tudi ta zadeva v soboto, ne na kakšen drug dan, in sem vesel, da je živa in zdrava in polna energije, ker 2 uri stati na televiziji, pa potem še 1 uro na radiju, pa skoče, če kam drgam, skratka, biti v obtoku, že kar nekaj tednov je resna zadeva, to vem iz moje osebne izkušnje. In sem ji že povedal, da ne bom nič razlagal, kdaj in kako se je rodila in kako je prišla Štajerskega v Ljubljano in tako naprej. Bomo šli kar na vprašanja, zato ker o njej ste te dni skoraj že vse slišali in zvedeli še več, kot ve ona sama. Ljudje, prosim, dobrodošla. Najprej bi rad rekel, da se počutim super v moji vlogi, ker prvič v življenju sprašujem profesorca. Ona je bila navajena ocenjevati druge, zdaj pa že nekaj časa v vlogi, ko drugi ocenjujejo njo. In 22. oktobra bo poseben dan. In je seveda tudi od nas odvisno, kakšna bo končna ocena. In jaz sem malce pogledal, kaj se je dogajalo v teh dnevih. In najprej bi rekel, sem vesel, da bomo imeli to pot široko izbiro. Tudi, bi rekel, na ženski strani je kar nekaj kandidatk. In hvala Bogu, so si tako različne, da se bo dalo izbirati, da ne bomo mogli reči, da je preveč podobnih kandidatur. In vidim, da Pahor hodi po dolgom in počes že dolgo časa. Šarc pravi, da bi ceste žegnal, šol pa ne, do tega še pridemo. Ena pravi, da je Putin super predsednik. Ena od kandidatk pa se ne spomni, koga je volila pred 5 leti. Ne bomo šli naprej, ampak taka kampanja mora biti tudi malo, bi rekel, zabavna in zaenkrat je bila. Ampak mi smo z gospo Novakovo o resnih stvareh pogovarjali in bom le vprašal, ker ona ni začela s politiko, s tole kandidaturo, ampak se je nekoč zgodila najprej kandidatura, ki jo pripeljala na župansko mesto. Pa me zanima, kako zgleda takle prehod, recimo iz šolskega dela v neko drugo delo, ne? Potem bova šla pa v bolj resne stvari. Dobar večer vsem skupaj. Spoštovani Lojze, hvala za povabilo. Ker sem bila že kar nekajkrat na tvojih večerih, evropskih večerih, vem, da imaš prijazno publiko, zato me nocoj ni bilo nič strah, ko sem prišla sem. Tudi ni taka obremenitev kot takrat, ko moraš 2 uri stati pred kamerami, pa se lepo držati, pa še pametno govoriti. Se bom trudila tudi danes za te stvari, pa vendarle si mi namenil stol. Ja, moj prehod iz poučevanja na srednji šoli Zavoda za invalide v Kamniku na župansko funkcijo je bil moj največji politični oziroma največji preskok v mojem poklicnem življenju, če tako rečem. Ker v šoli sem prej že učila 18 let, tam sem se dobro poučila, stvari sem obvladala, zraven sem ukvarjala se še s kulturo, tako v šoli kot v Moravčah, kjer sem vodila dramsko skupino, smo igre pripravljali, skratka, politika, sem se zanimala, sem bila članica stranke in vse,
pa vendarle nisem bila tako aktivna v politiki. No in ko so me začeli k temu nagovarjati in prigovarjati, ker pač so ocenjevali, da edino jaz lahko tam zmagam v Moravčah, sem kar nekaj časa potrebovala, da sem rekla ja. In potem, ko sem zmagala na nadomestnih volitvah 2001, sem pa potem nekaj časa krvavi potpotila, kajti občinski svet je bil formiran, ne, ker so bile to predčasne volitve oziroma nadomestne in od 14 svetnikov je bilo 10 proti meni. Sploh nisem vedela, kaj to pomeni. Iz Nove Slovenije je bil en sam in to je bil moj mož, ki mi je takrat res zelo, zelo pomagal in 10 jih je sklenilo, da me bodo ovirali, kar se da, ne bodo sprejeli proračuna, ker naslednje leto so bile nove volitve in bom zgubila pogum. Če nimaš proračuna, ne moreš nič narediti. Pa še to, da v občinskem svetu so bili 3 moji protikandidati na volitve. Potem si lahko predstavljate, kako prijazni so bili do mene, niso mi hoteli dnevnega reda sprejeti in tako naprej. Ampak glejte, vseeno je bilo toliko poštenih ljudi, ki vendarle niso pristali na takšne manipulacije, so stopili na mojo stran, sprejela sem proračun, začeli smo delati na naslednjih volitvah, naslednje leto ponovno zmagala. Je pa velika razlika delati v šoli ali pa tukaj. Občinski svet moraš voditi, torej moraš disciplinirati tako rekoč svetnike oziroma jim prisluhniti, jim nekje popustiti, jim nekje nekaj obljubiti, skratka, voditi moraš politiko, hkrati pa izpolnjevati naloge, ki jih ljudje pričakujejo. Ker občina najbolj neposredno izpolnjuje tiste potrebe, ki jih imajo občani. Od vodovodov, kanalizacij, cest in ne vem kaj še vse. Pa seveda do javnih nastopov in govorov in tega. To mi je šlo seveda laže, ker sem le bila navajena iz šole, iz nastopanja. Je pa za začetek bil to kar hud moj politični preizkus. Tako da, če sem se kaj politike naučila, sem se prvo leto svojega županovanja in sem dobila trdo kožo in takrat sem si tudi največkrat rekla, ma kako naj jaz pričakujem, da me bojo vsi ljudje imeli radi, da bojo vsi, da nihče ne bo delal proti meni, če pa tudi Kristus, ki je sam dobre stvari učil, na koncu vemo, kaj se je zgodilo. Jaz ne morem pričakovati, da bom vsem všeč. In sem se s tem nekako sprijaznila, se trudila, kljub spotikanju in na koncu lahko rečem, da sem bila uspešna županja, potem me je pa Lojze vzel sabo v Evropski parlament. Ne? Tako se je moje županovanje končalo. Torej, jaz tega ne obžalujem, ampak do Evrope še prideva. Dajmo mi dva skočiti kar do vlade. Jaz imam to izkušnjo, da profesori pa zdravniki imajo zelo radi prav. In ponovadi se veliko ne pogajamo zdravniki, ko predpiše, ne, in podobno je z učiteljem, ne, oziroma s profesorjem. No, ampak koliko ima pa lahko prav minister ene slovenske vlade? Kakšna je tvoja vladna izkušnja? Ja, moja vladna izkušnja je odlična, bom rekla, ker sem bila ministrica za Slovence za mesto in po svetu in ta tematika je že meni sama po sebi zelo ljuba. Že ko sem bila evropska poslanka, ti dobro veš, da sem se potegovala za pravice slovenske manjšine v Italiji, pa takrat je bilo s Hrvaško precej stvari. Sodelovala sem tudi v skupini za manjšine, seveda kot slovenistka, kulturnica, so mi Slovenci, ki ohranjajo svoj jezik, našo kulturo, zelo pri srcu in zato sem jaz to z dušo in telesom opravljala to funkcijo. Seveda kot predsednica stranke sem pa morala tudi sodelovati v koaliciji, na koalicijskih pogovorih. Tam je bilo, bom rekla, ne težje, ampak prvo leto smo morali, kot veste, tisti ZUJF sprejema, tako da so bile neprijetne stvari.
Potem, ko sem imela občutek, zdaj bo pa šlo če dalje na bolje, zdaj smo pa že nekaj naredili, so se pa začele težave s tistim poročilom protikorupcijske komisije, z razpadanjem vlade. Jaz sem še poskušala te možakarje malo spraviti skupaj, pa se ni dalo. Tukaj sem pa videla, kako je, če je preveč petelinčko skupaj, ne? Da vseeno ženske na nekatere stvari malo drugače gledamo, tu je pa vsak pri svojem ustraju. In tako se je pač žal tista vlada končala. Še vedno pa imam stike z našimi Slovenci, tako v zamejstvu na vseh štirih državah, kot po svetu. In veliko krat moram reči, da tudi naši Slovenci zelo hvaležno mi izražajo svoja mnenja v zvezi z mojim ministrovanjem in sem tudi tega zelo vesela. Moram povedati, da sem tudi jaz kaj tazga slišal, ker jaz tudi še malo okrog hodim, ampak daleko smo pri teh slovenskih zadevah. Sem se spomnil na Škote, sem jih danes srečal. Veste, tlele, jaz grem ob sobotah malo na tržnico, to je ena taka, bi rekel, posebna politična prilika, ker ta prvi bife velja za malo bolj desenga, ne, ta zadnji pa velja za zelo levga. Ne. Ampak jaz se včasih sprehodim skozi vse in povsod najdem kakšnega zanimivega sogovornika. Danes nisem srečal Iva Daneva, on je bil tudi v prvi demokratično izvoljeni skupščini, je ta naš znameniti košarkaš, ampak danes ga ni bilo, ker praznuje 80-letnico nekje na morju. Ne. Ampak tam je zmeraj zanimivo in tam sem gledal te Škote, pa poslušal naše komentarje, ne, oziroma komentarje naših. Ne. In bi dodal še en spomin na njih, ko so Škotje pred nekaj leti zmagali proti Sloveniji v podobnih kvalifikacijah, mislim, da je bilo 1-0, sem jih srečal v Šestici in sem jih vprašal, kako se kaj imajo. So rekli, mi praznujemo, so rekli, smo podaljšali bivanje v Ljubljani za en teden. Ne? In je bilo tako všeč. Tilek sem jih pa danes srečal, so pa že en teden tle. Tako, skratka, tile Škoti imajo enega posebenega duha, bi rekel, ne? In mislim, da praznujejo tudi, kadar ne zmagujejo, ampak kako, a si ti koga srečala? Ja, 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 že včeraj, ko sem šla čez Ljubljano, vse jih takoj vidimo, a ne? Dobro, skratka, Škoti se tukaj, jaz bi vse en raj videl, da mi zmagamo, ne? In oni ga ne bodo veliko manj popili. Ampak pojmo mi zdaj malo v tole kampanjo spet pogled. Jaz nisem veliko spremljal, vi ste verjetno več, ker jaz sem skoraj da izseljenc ali pa zdomc. Jaz večino časa preživim zunaj Slovenije zadnjih 12 let. Ne. Pa me zanima, a je bila beseda osamosvojitev sploh uporabljena v dosedanjih teh, ko se reče, soočenih? Je bilo kakšno vprašanje na to temo? Vi ste spremljali, jaz se ne spomnim, da bi bilo. Bolj so nas spraševali v zvezi z Hrvaško, korupcijo, aktualnimi zadevami, medtem ko osamosvajanje, jaz se ne spomnim, da bi bilo kakšno vprašanje, ne, žal ne. Kaj bi pa tebi najprej prišlo na misel, če bi eden vprašal to vprašanje? Kaj pa Slovenija po osamosvojitvi? Ja, vsi vemo, s kakimi pričakovanji smo takrat glasovali. No, edino v zvezi s Katalonijo. Tukaj je bilo malo povezave, a ne? Vsi smo pričakovali demokracijo, svobodo, mišljenja, odločanja in tako naprej. Zdaj vidimo, da se spet nekje vračamo v stare čase, ampak to bova kasneje govorila. Premalo ponosa na to, kar smo dosegli in tudi to, da vendarle imamo demokracijo, da lahko različno razmišljamo, se pogovarjamo, da smo vsi enakovredni člani družbe, tega je premalo. No in potem tudi to, ko ugotavljamo, da bi lahko bili druga Švica, pa vemo, da nismo, ker so odnesli denar v Švico,
Jaz potem pravim, jaz pa imam vizijo Slovenije, da Slovenija postane spet ena od najbolj uspešnih držav sveta, ker vem, da je to mogoče, da imamo toliko naravnih danosti. Mi, turizem se zdaj komaj začel malo bolj prebuja, tukaj imamo še ogromno možnosti. Ne? Potem, če bi vlada sprejela vse nekaj majhnih ukrepov, ki bi bolj bili v spodbudo gospodarstva, bi se lažje razmahnilo, ljudje bi imeli delo, s tem tudi več vplačanih penzij, tako več zaposlenih mladi, te možnosti in priložnosti še niso izčrpane. Težko pa je, ker vemo, da nam ene in iste strukture vladajo že toliko let z manjšimi prekinitvami, ki pa bolj delajo zase, kot pa za skupno dobro. In mi je zelo žal, ko se ljudje pravijo, kako smo politiki nepošteni in ne vem kaj, vse krademo in tako naprej, na koncu pa iste izvolijo na najpomembnejše funkcije, kako naj mi pričakujemo, da bojo stvari drugačne. Ne? Tudi zdaj, ko poslušamo bančni kriminal, mafija je prala denar v naših bankah, obvestili so predsednika vlade, on je pa slišal, da že ta urad za preprečevanje pranja denarja že nekaj dela. Ampak je kaj vprašal, kaj so naredili? A je kaj vprašal, bo kdo zagovarjal to? Pravi, to pa ni moja zadeva. To pa morajo oni, jaz se ne smem tikati. Mi se treba vtikati. Ampak mene, kot predsednico vlade, bi pa zelo zanimalo, kako daleč so prišli, kdo je kriv, ali bo kde kdo za to kaj odgovarjal, ali bomo kar tiho pa šli naprej. Ne? To se pravi, to so tiste stvari, ki Slovenijo še vedno vlečejo dol, namesto, da bi bili podjetni, da bi se stvari razmahnile, da bi ljudje se jim splačalo delati, tako pa ta birokracija odvečna in birokrati dejansko dušijo ljudi. Mi se veliko srečujemo s kmeti, pa s temi, ki imajo dopolnilne, dodatne dejavnosti, pa popoldansko obrt, pa vse to. Ljudje se dušijo v preveliki birokraciji in obdavčitvah. Ne? To je tisto, kar sicer predsednik vlade in vlada mora ukrepati in spremeniti, ne predsednik države. Predsednik je pa tisti, ki poganja pogovor o tem. Predsednika mora zanimati, ali bo vlada sprejela neke reformne ukrepe, ali bomo šli naprej, ali bomo kar obtičali. Ne? Zato pravijo, da je predsednik motor tistega pogovora o prihodnosti, o viziji. Hkrati pa kompas, ali gre država pravo smer. In če rečemo tudi in opominjevalec, ali pa izpraševalec vesti, ali smo vse naredili, ali tisti, ki grešijo, če tako rečem, in ne spoštujejo zakon, ali bojo odgovarjali, ta vprašanja pa mora predsednik sprožati. In tudi v parlament mora iti nagovoriti poslance. Ali ga oni pozovejo, ali pa tudi sam, če želi dati neko sporočilo. Te najave sem zelo vesel. Mislim, da doslej naši predsedniki niso uporabili te možnosti, da bi se pojavili pred parlamentom in ga nagovorili. Mi doslej nismo imeli še nastopa predsednika o stanju nacije, bi rekli, po svetu. Ne? Tazga nastopa še ni bilo. Jaz sem vesel, da ga gospa Novakova najavlja in po domače bi njen pogled na ta vprašanje takole zaokrožil. Da ne bo gledala stran in da ne bo tiho. Mislim, da se je preveč v tej državi gledalo stran, ko so eni, bom rekel čist po domače, pospravljali skupno v svoje. In danes poslušamo razne razlage, kako nekdo ni bil obveščen, kako je šele potem zvedel, kako ni bila njegova stvar in tako naprej. Pa gre milijarda preveč v te šest, v kateri bodo itak zgube, dokler bo delovala, pa se zgodi tale iranska zgodba in noben ga ne moreš prijeti. Ne? Enega kvalizika ukrade, ga pa pošljajo na dob. Ne? A lahko samo tukaj nekaj dodam, ko govoriš o gledanju stran? Jaz mislim, da se čisto zavestno gleda stran, zato ker so žal ti ljudje, ki so toliko časa že v igri, preveč med sabo povezani.
In zato gledajo stran, da ne bi kaj preveč ven prišlo in če bo eden nekaj začel, se boji, ker potem bo pa povedal nekdo drug nekaj in tako naprej. Preveč je te povezanosti. Torej, mene veseli, da bomo lahko dobili predsednico, ki bo imela dober vid. Ne preveč minus ali plusa pri dioptriji, ker predsednik rabi dobre oči, pa tudi dober glas. Ampak zdaj le sem mislil vprašati, kaj bo naredila kot vrhovni poveljnik vojske. Bom to spustil, če prav, lahko tudi odgovoriš, ampak mene bolj zanimano provokativno vprašanje, ker predsednik tudi lahko koga pomilosti. In se spomnim, kako je Drnovšek pomilostil Danila Kovačiča, če se ne motim, ne? Pa je to zbudilo precej kritičnih komentarjev. Maš ti koga v zalogi za pomilostitev? Mogoče je več takih kandidatov, ki bi še morali tam biti, a ne? Lahko zaupaš kakšno ime? Ne, ker me lahko i ženejo iz Ljubljane. Ja, kar se tiče pomilostitev, jaz za nekaj tistih slavnih vem, da so tam, čeprav imajo veliko srčnih težav, ne? Ali pa so jih imeli, ker so se izmikali. Lumpov pa tisti, ki so kradli, zagotovo ne bi pomilostila. Lejte, pomilostili so pa tiste, očitno so bili nekomu nekaj dolžni. Zato so take lumpe pomilostili. Jaz bi pomilostila, to sem že večkrat povedala, kakšnega mladega človeka, ki je v tisti mladostni zaletavosti naredil neko napako, ker mi je težko, da bi nekdo potem bil pa 20 let zaporu, pa tam prebil celo življenje, pa še nič ni tako rekoč užil od življenja. Ne? Z tega vidika. Vsekakor bi se pa prej posvetovala z ministrstvom za pravosodje ali pa še s kom, ne? Ali je res nekdo naredil napako, in jo obžaluje tudi z temi, ki vodijo zapor, ne, kakšen je kot zapornik, lumpo pa zagotovo ne. Vse pa zgodijo človeku lahko kaka velika napaka, ki obžaluje in v takem primeru pa bi. Hvala za jasnost v tej smeri. Zdaj bom šel pa malo v smeri košarke. A si evropsko prvenstvo kaj spremljala? Sem, čeprav je bilo tako, da so bile tekme ob takih nepravih časih, ne, da sem delno po radiju oziroma po mobitelu smo na poti gledali. No, ta zadnjo tekmo sem rekla, to pa moramo si ogledati in smo imeli napovedano srečanje. Ti bi radi tekmo gledali, mi pa tudi. Gremo domov in sem gledala tekmo. Gospa tudi kakšen koš zadene, ona je precej igrala, ko je bila mečken mlajša. Ja, tako. No, ampak jaz moram tukaj eno tako rahlo provokativno zadevo prinesti na dan. Gotov si videla, da se je prvi mož slovenske državne reprezentance, ki se piše Goran Dragić, da se je za vsak drug koš se je pokrižal, zlasti če je trojko zadev. In jaz sem, ko sem poslušal tole, kako se zaganjajo v primer blagoslovitvene šole, ne sem rekel, pa kje pa živimo, sem rekel, kaj bi pa tile, ki bi radi to, rekel, zgodbo gnali, tako rekoč v revolucionarno smer, se kaj bi pa ti z Dragićem naredili, ne? Ker on je bil, ne, v ustavi piše, cerkev je ločena od države. Ne? Zdaj, lahko ločimo inštitucijo od politike, kar je prav in to velja po vsej Evropi. Ne? Težko pa ločimo državljana, ki ima pravico biti veren ali neveren od njegovih vrednot in načel. Ne? In če bili ti ljudje, ki so tako proti temu dejstvu blagoslova, a ne, če bi bili dosledni, bi morali nekaj podozeti proti Goranu Dragiću, ker on je bil država, on je bil šef
državne košarkarske ekipe. Ne, jaz to zato razlagam, da bolj razumeli, v kakšnem paradoksu pa nas živimo. Ne? Mene zanima, kako vidiš ti to zadevo. Ne? Encajt smo se malo hecali, ampak v bistvu, ki jo premišljuješ, postane pa zelo resna. Kako je zdaj z nami? Bomo iz te kulturno-bojne situacije prišli v eno sproščeno, jaz bi vendar rekel, bolj evropsko prebivanje, ali kaj, kam se giblja vse skupaj? Hvala Bogu, da so taki ljudje, kot je Dragič, pa tam v Mariboru imamo kapetana Tavareša, pa še kakšnega, ki si to upa pokazati. Dragič zato, ker je živi v tujini in je tam videl, da je to čist nekaj normalnega in ker je tako velik as ali pa tako velik igralec, da ve, da ga zaradi tega nihče ne bo izključil. Hvala Bogu, da je to javno pokazal. In to si pri nas upajo kakšni tujci, ki pridejo, jim ni nerodno, našim je pa že nerodno. Sem slišala celo za prevce, da so jim to prepovedali, da bi kaj takega počeli, pa so tudi zelo virni fantje in to v intervjujih tudi povedo. Ne? Če imamo mi svobodo vero izpovedi, se jaz lahko prekrižam kjerkoli. Lejte, jaz organiziram po predlogu Lojzeta, če se spomnite, nekateri ste gotovo bili tukaj, ko je bil ta nekdani etiopski predsednik vlade, ki je bil zaprt, pa se je spremrnil. Tudi jaz organiziram v parlamentu molitvene zajtrke. Tri smo jih že imeli, najprej bil ta gospod tudi v parlamentu, potem bil ta brat Jun kitajski in imeli smo tudi Milado Kalezič. Jaz sem vsem poslancem poslala vabilo na ta molitveni zajtrk. Edino od Združene levice sem dobila odgovor, da je cirkev ločena od države in to ne sodi v parlament. Ne? Jaz pa vztrajam, potem sem celo dosegla pri predsedniku parlamenta, da nam je odstopil eno sejno sobo, ker prvič smo imeli to v naših prostorih, v poslanski skupini, smo imeli v sejni sobi, vse tam ni bil verski obred. Ampak če sem jaz svobodna državljanka, ki imam svobodo veroizpovedi, kar piše v ustavi, sem jaz lahko verna tudi v parlamentu. In jaz kot političarka pač iz tega črpam. In kdo mi lahko prepove, da se moram jaz tam najvišji državni inštituciji, da se jaz ne smem pokrižati? Ali pa moliti, če to hočem, ne? Te stvari morajo postati normalne v Sloveniji. Vete, mi smo že precej dosegli. Mi imamo v poslanski skupini tudi križ. Veste, tisti, ki spremljate, ali pa se naši člani, da na kongresu začetku molimo za umrle člane v tistem letu in se nihče več ne norčuje. Nekaj let nazaj so se norčevali, se spomnim, ko je bil evharistični kongres in je gospod Bajuk šel k obhajilu in so ga slikali tam v mladini in so se norčevali iz tega in ne vem kaj vse. Lejte, to je primitivizem, nič drugega. To mora postati nekaj normalnega. In tisti blagoslov šole, ja pa sej niso pri pouku molili pa blagoslavljali. Če so pa stavbo blagoslovili, pa je to samo naša tradicija, naša kultura, ljudje so tam virni, učitelji so bili za to, otroci so bili za to, zakaj tega ne bi smeli? In veste, še nekaj, ko govorijo o ločenosti države in cirkve in potem pošiljajo vohune v cirkve, kako bo neki župnik nekaj rekel ali pa voznanila zapisal, nimajo kaj. Če je cirkev ločena od države, on lahko v cirkvi govori, kar hoče. Tudi, če bi naravno spovedal, koga voliti. Sicer jaz nisem za to, je pač treba povedati, kake ljudi s kakimi vrednotami je treba ali pa pozvati na volitve. Ampak nikogar od države to nič ne briga. Država lahko v svojih ustanovah oziroma govori o tem, ne pa v cirkvi, kaj bo en duhovnik rekel. Ne? To je pa napačno razlaganje ločenosti vire in pa cirkve in pa države. Tako da hvala Bogu, da imamo Dragiče pa še koga. No sej pogledajte, jaz nisem bila pri ruski kapelici lansko leto, ampak v Rusiji je zdaj vira nekaj normalnega. In Putin se je tam na veliko križal, nas se nobeden ni. Pa je bil tam obred pri kapelici, tako rekoče. Ne? Kapelica, to ni posvetna zgradba, ampak kapelica, ampak naši tudi slučajno ne. On se pa je. Ker v Rusiji zdaj vira je svobodna. In v Rusiji mislim, da so celo spet v rok dali v šole, ker vejo, da je za vzgojo otrok to dobro.
In če mi hočemo otrokom dobro, pa da bojo zdravi, pa da se bojo šoli dobro počutili, a lahko blagoslov komu škoduje? In zdaj ministrica je prijavila inšpekciji, ne? Nasedla je nestrpnežem. In na soočenju, ki smo ga imeli na televiziji, je tudi Šarec rekel, jaz hodim cirko, ampak šol pa ne blagoslavljamo. Jaz pa vem, pa na naslednjo soočenje mu bom prinesla dokaze, ko so mi ljudje tam povedali, da tudi pri njih so blagoslovili šol. Zdaj se pa dela... Ja. Ja, naj se spomnim, ker sem bil takrat zraven, da je tudi osamosvojitev je blagoslovu nadškof po imenu dr. Alojzi Šuštar, čeprav so mu o blagoslavljenju Lipe izključili tok, ki se je čudežno pojavil, čim je on nehal. Vse to je že vse popisano, je jasno, zakaj, kako in kdo je to naredil. Ne, ampak to je Slovenija. Dajmo še malo v Evropo pogledati. Mi dva sva delila tiste rekel, evropske okoliščine 5 let. Gospa Novakova ima eno rekel, prisrčno zaslugo za nekaj, kar je danes evropski standard, nekakšen potni list, temu rečemo Europass, s katerim lažje krožiš po Evropi, če si mlad človek. In to je bila ena taka, istopajoča zadeva. Ampak mene zanima, kaj ti, ker slovenski politik seveda deluje v evropskem kontekstu, kako vidiš ti tole Evropo, kaj ti sicer kandidiraš za predsednico države, ampak če bi bila na mestu Juncker ali Tuska, kaj bi poduzela? Ja, samo še za Europass, to se tudi v Sloveniji uporablja, ne, 60 milijonov ljudi je Evropska komisija letos poročala, uporablja Europass, bila sem prva poročevalka iz Slovenije, tako da sem zelo vesela, ker je bil to moj največji projekt v Evropski uniji. Sicer pa seveda Slovenija samo znotraj Evropske unije, čeprav to ni idealna skupnost, tudi preveč birokracije, nekateri stvari komplicirani, dolgo časa v kriznih situacijah pride do neke odločitve, tako da ni idealna. Sigurno pa to že nekaj let se govori, da je treba zmanjšati birokracijo in bolj se osredotočiti morda na tiste bistvene stvari. Kako bomo zavarovali Evropo, kako bomo bolj enotni v tem varovanju evropskih vrednot, če tako rečem, kako bomo bolj učinkoviti in jaz se ne bi toliko spuščala v razne podrobnosti, ker se mi zdi, da je tega preveč. Še ko sem bila evropska poslanka, pa smo morali napisati predloge, kako bi spremenili v Evropskem parlamentu zasedanje, jaz neka, če bi vsak drug teden bili doma, ne bi bilo nič hudega, pa delali poslanci doma. Zato, ker potem bi tudi manj zakonov sprejemali, pa tega, včasih je tega absolutno, absolutno preveč. Poenostavitve, varnost, mobilnost sigurno, pa gospodarsko sodelovanje znotraj Evrope, pa da navzven govorimo čim bolj z enim glasom, kar se tiče zunanje politike. Kot predsednica države pa vem, da pa tudi predsednik države in vlada in zunanji minister morajo govoriti z enim istim jezikom navzven. In predsednik države, ki predstavlja državo navzven, mora biti kot en odposlanec in tlakovati pot, da potem vlada in diplomacija, gospodarstva in to lahko laže sodeluje z nekimi državami. Kdaj pa bo lahko to predsednik naredil, če bo moralna avtoriteta in spoštovan ne samo doma, ampak tudi v tujini. Zato je ta moralna avtoriteta tako pomembna, ne? Ni kar tako. Zdaj pa je kdorkoli, samo da je politično moč ima, je pa lahko predsednik. Ne? Tako da in tujini to dobro vedo. A veste, in tudi razni sodni procesi, pa to v tujini, to tako. Tam, kjer je res razvita demokracija. Nemčiji, če ima kdo opravka sodišči, to takoj so zelo previdni, kakšne izjave dajo, pa kaj rečejo. Ne? Gospod in gospodje, jaz imam še veliko vprašanj, ampak
Gospa ima veliko energije, ampak mislim, da bi bilo nespodobno, da jo držimo tukaj do 11. Bi pa vsem rad, ker je taka naša manjera, ponudil priliko, da kdo še kaj vpraša, predno tole našo uro zaključimo. Tako. Vprašate, jaz še nisem omagala. Samo je zadnje. Prosim, če lahko kaj komentirate včerajšnji prikaz na televiziji nacionalni. Ker so že kar rekli, ne, Pahor je zmagal. Pred pol leta so ga pluvali, ne, da je zmagal iz desnimi, pa ne vem, s kjerom je solce še. Da je pa že kar zmagal, ne. Prosim, če lahko komentirate. Na, da, lejte, imajo nekateri naštudirane metode, nekoga hočejo spraviti gor, ga napovejo in ima kar v anketah visoko podporo in potem ljudje rečejo, ja se brez veze, on tako ne bo dobil, bomo kar tega volili. Ne? In tako so naredili Jankoviča, pa tako so poslali Šoltesa v Evropo, ki je imel stranko za en mesec, pa tako so zdaj Cerarja naredili, lejte, to so znane metode. Žal, mi, tudi kristjani, se premalo zavedamo svoje moči. Če bi se mi zavedali, koliko nas je, če bi res stopili skupaj in podprli svoje ljudi in ne dvomili najbolj v svoje, potem bi mi lahko vedno zmagovali. In zdaj, kaj so naredili, ne? Nimajo radi Pahorja, ampak je bilo treba enega drugega kandidata narediti, ki je tudi precej blizu levici. Ne? Čeprav pravi, da hodi v cirku, ampak po drugi strani vemo tudi, kaj zagovarja. Ne? In tukaj so takoj ga povišali. Ne? In zdaj drugi nimamo nobenih šans, zato ker samo ona dva sta. Ne? Zdaj bo pa samo vprašanje, ali bo Pahor zmagal v prvem krogu, ali bo drugi krog, ampak ostali smo zdaj kot neke rezerve, ki se neke gremo, pa ni nič. Jaz pa pravim, da če hočemo v Sloveniji več poštenosti, več odgovornosti, drugač moramo nekaj drugač narediti, a bomo zdaj spet ene in iste volili nazaj, pa nismo zadovoljni. Ne? To. Potem, jaz se včasih pohecam, neko mi večkrat pravijo predsednica krščanskih demokratov, pa me primirjajo z Angelo Merkel. Ja, tudi Slovenci bi lahko imeli Angelo Merkel. Jaz mislim, da imam politične izkušnje, tako v Sloveniji, kot na mednarodnem parketu, imam življenjske izkušnje, imam družinske izkušnje. Me zanj včeraj ena novinarka vprašala za en časopis, kako pa, da v tolikih letih o vas ni bilo nobene afere? Ja, zato, ker nisem nič takega naredila, da bi lahko bila afera. Če sem pa kuča nala roko, to pa po moje ni nobena afera. To je bila samo moja olika, pa nič drugega. Ne? Tako da si pač nekateri izmišljujejo afere. Ja, to je zanimivo. Tega nismo prvič. Lažje v Sloveniji napredvar, če se te kaj drži. Zgleda, da je to tako. No, še, ja. Jaz grad eno stvar rekel, ki pravzaprav ne vem, če bi prebira, ker se tiče Pahorja pravzaprav. Namreč, on se zelo sklicuje, da je bil referendum o arbitraži, dobrem, ampak nikoli pa noben ne reče, bo jaz vas predlagal, če bo še kakšna prilika, on ga je dobil za 1%. In za 1% se v tako stvar, do 1% se on v tako stvar ne bi se pospušal, oziroma ne bi ni pametno, da bi se zdaj iz te baha, da je to tak velik rezultat, ker vemo, da je v bistvu porazen za zelo Slovenijo. Bi pa še nekaj drugega rekel, ker sem že ravno minul tega gospoda kandidata, en njegov slovenjak iz Trsta, književnik, čestitelj, 104 leta, je pomislil, da je vzrok, ki smo videli vsi na kameri, na televiziji, ko je zvedel za rezultat arbitraže. In je rekel, on ne more biti več predsednik Slovenije. To bi bilo treba nekaj ljudi spomniti, kaj pozabljajo. Ja. Hvala.
To smo vsi slišali, je bilo kar nekajkrat ponovljeno, ne? Jaz pravim, takrat je bila narejena napaka, takrat bi moral vztrajati pri dokončnem dogovoru, preden so stopili v Evropsko unijo. Ker takrat smo imeli najboljše pogajalske možnosti. Ker zdaj, ko je pa ta odločba narejena in velja, kdo najde tistega junaka, ki bo izpogajal več od tega? Jaz mu dam, bom predlagala za Nobelovo nagrado. Ga ne poznam, pa ne verjamem. Žal. In gospod Jože Stržar. Poslušam, spremljam, kolikor moram. Se bom kampanjo. Zadnji sem zapazil, da so zdaj nekateri otroke kar dali krstit, kar zdaj pred politikami. Vsak se pa drug, na drug način se hoče nekako nasmehniti, prileziti. Jaz bi pa na vašem mestu ali pa kdo drug na mestu vas jih vprašal takele, kje ste pa bili, ko sem jaz, to se pravi, ko ste vi pred leti po Sloveniji hodili od enega kraja do drugega kraja, da ste govorili o teh, da moramo imeti vrednote, da jih moramo vrednote uveljaviti. V teh ni pa nekjer obenga. Kako zdaj to, ali pa še kaj drugega. Zdaj se nasmihajo in samo za vas je, veste, da bodo ljudje temu naseljeni. Nekako kaj narediti, ne bi vedno svetovati, samo ena reč pa je. Lahko rečemo, če vas bodo tudi izzivali, ne. Mi se držimo pravil, ki veljajo za Slovence že od Slomška naprej. To je naše, s tem, to je naše bogatstvo, tega se držimo in to je naša prihodnost. Hvala. Res je, nekateri smo virni, nekateri niso virni. Pomembno je, da znamo sobivati in se medsebojno spoštovati. Jaz nikomor ne zamirim, ki si viren ali nisi. Ni mi pa všeč, da nekateri napadajo viro ali pa te običaje, ker to je pač tudi del naše kulture. Naši starši, sej, če zdaj vprašaš politike tudi v parlamentu, pa na levici, pa se vsi pohvalijo, da so bili ministranti od predsednika državnega zbora naprej in Židana, ki je orglav primašal in podobne stvari. Ko je treba iti k pape, so prvi tam. Letos je mene po čudežu vzel predsednik zraven, ne? Drugač pa vsi levičari so bliže tam. Ne? Samo mi ne pridemo tja, ko smo pa dejansko ves čas kristijani in praktični. Ne? Tudi zdaj na volitvah je nekaj takih kandidatov, ki so zdaj zelo, zelo nagovarjajo kristijane. V preteklosti so bili pa tudi kje drugje. Ne? Ampak ne bom govorila o imenih. Jaz ne pričakujem tudi nobene podpore cerkve, ampak od kristijanov pa pričakujem, da me podprete. Zato, ker delim z vami vrednote, pa jaz kandidiram zaradi ne? O tem pričakujem. Pa da boste podprli tiste, ki imajo take vrednote, ne pa tiste, ki vse druge stvari zagovarjajo. Ne? Jaz samo to si želim, da me ljudje s podobnimi vrednotami podprejo. Ne cirkev. Cirkev tukaj je ločena od države. Cirkev mora samo reči, treba iti na volitve, državljanska dolžnost in ljudje morajo voliti po svoji vesti oziroma, če si kristjan, boš pač veš, kaj ti vest narekuje. Ne? To pa pričakujem in to si želim in v to tudi upam. In vsi tisti ljudje, ki pač spoštujejo neko tako zmirno politiko, politiko sodelovanja, spoštovanja, ki si želijo, da Slovenija napreduje, ne da se deli, da se delimo. Seveda imamo različna mnenja o mnogih stvareh, ampak zaradi tega se ni treba sovražiti.
pa napada. Ker od tega imajo koristi samo skrajneži. Samo skrajneži delajo in uporabljajo to deli in vladaj. Navadni ljudje ali pa država po tega nima nič. In zato pač, seveda, lete v soočenih, jaz imam tam na razpolago časi 20 sekund, časi eno minuto, kaj bi še vse rada povedala, pa ne moreš, ne? Pa ne prideš na vrsto, pa gre stvar mimo, pa bi rad repliciral, pa dodal, pa enostavno ne moreš, ne? In zato ni mogoče vsega povedati. Včasih tudi ni dobro, da kogarkoli ali napadeš, ali kaj je tudi kontraproduktivno, čeprav resnico, pa bi bilo fajn povedati. Samo včasih, večkrat nimaš te možnosti, ne? Amen. Hvala lepa, Ljudmila, da si podelila tole uro z nami, da si bila tako jasna v bistvenih zadevah. Jaz si ne predstavljam dobre prihodnosti naše države, če ne bi bilo jasnosti čisto na vrhu. Ker, kot si rekla, tisti na prvem mestu ima tudi največjo odgovornost, ima tudi moralno odgovornost, ima besedo, ima priliko. In jaz ti želim, da se prebijaš v drugi krog in si želim, da bi vsi tisti, ki delijo te vrednote in te poglede, da te čez 14 dni podprejo, vmes pa poskušajo še koga prepričati. Vse dobro in gremo naprej. Hvala. Hvala lepa. Hvala za povabilo. Pa tudi hvala. Menda imaš skrite rože. Vite, to pa, če ne bil asistenta, bi pozabil. Hvala. Lepo, hvala.